Pozdravljeni, z vami sem Inga in danes imam za vas povabilo. Zadnjič se mi je sanjal, dobesedno sanjal in me je zjutraj zbudil in sem napisala tole. Vam bom prebrala točno, kaj se mi naložil. Ampak, preden grem na to, vas bi rada, vam samo povem obvestilo. Čez julij in cel avgust na moji spletni strani karkoli naročite, karkoli, zraven vam dam še en kristalček za srečo. Glede na to, da v juliju jaz praznujem in bom zdaj vsak čas obrnila list, se pravi, bom stara 54, mlada 54 let, v glavnem in kar praznujem, obdarujem, no tako da čez poletje ob vseh naročilih še en kristalček zraven za srečo. No, zdaj pa da vam povem, kaj se mi je sanjal. V glavnem, sanjal se mi je, da sem imela preko Zooma šolanje, ne? In me vrže po konc in grem sedeti pač za računalnik in dejansko napišem tole, lejte. Poletna šola ženske energije, v osnovi sem še na pol spala. V glavnem, za vse tiste, ki čutite, da je čas, da povečate svojo samozavest, da povečate samovrednost, da se začnete zavedati, kdo vi ste, drage dame, da lahko sprejmete svoje telo, da se nehate kritizirati, da nehate sebe obsojati, kaj ste naredila narobe, kaj bi mogla narediti drugače. Pač jebate ga, tako kot je, gremo dalje. Ampak gre se za to, da za nazaj odpustiš sebi in drugim, da zakrpaš svojo auro, da greš naprej. V glavnem, v tem času, to bo 6 tednov, se pravi od 9. julija pa do 1. teden v avgustu. V glavnem, 6 tednov boste pridobile znanje o čakrah, šle bomo po vrsti, korenska čakra, samovrednost, temelj, korenine družinskega debla, odpuščanje mami, očetu, pač po tej liniji prednikov, ki se zapisujejo, pač to so programi, ki se zapisujejo na korensko čakro. In zdaj, če imate težave z nogami, s celulitom, če imate težave s križem, s hrbtenico, s krvjo, to pomeni, da imate velike težave s korensko čakro in da bi bil čas, da kakšno stvar počistite. No, potem pa gremo naprej. Naslednji, to boste v glavnem vsakič bo tako od pol 9. ure, pa načeloma do 10. ure zvečer. Se pravi 2 šolski uri. V teh 2 šolskih urah načeloma skoraj vedno delamo 2 meditaciji, ampak čistko kot sem vodena, tako da ni da rečem, danes moramo to narediti, jaz pripravim nek okvir in potem, ko se sproži energija, naredimo meditacijo in seveda potem dobite takoj posnetek, da lahko potem še enkrat pregledate vse skupaj. V glavnem, vrhunske zadeve so. Tudi te dame, ki so z mano bile zdaj v zadnjem času, v moji šoli, v mojih tečajih, zadnjič mi je ena poslala, pa mislim, da je to Jožica, mi je poslala sliko njene aure. Jaz vam povem, ona je šolski primer zakrpane aure, ona je čista lepota, lepota od znotraj in dejstvo je, da ta lepota od znotraj se mora odraziti na ven. Jaz ne verjamem v plastične operacije, jaz ne verjamem v popravilo nečesa, res ne verjamem v to. Verjamem pa v to, da ima vsak v sebi zmožnost obnove. In kaj to pomeni? To pomeni, da lahko, ko počistiš vso nesnago iz svojih celic, ne ukažeš, sprožiš proces samoobnove, pomlajevanja, regeneracije. Zdaj, glede na moja leta, tako kronološko, bi morala biti zdaj že dama pač tako, včasih so bile stare pri teh letih. Saj jaz se jih spomnim, pač tako, imele so šolne, se veste, kaj so šolni, tiste čevlje za kmaš, kiklo, malo čez koleno, držale so se krivo, bile so grde, ampak dejansko grde, ker dejansko ženske se niso nosile tej ženski lepoti, pač teža življenja jih je majčkeno pognila.
In ja, zdaj prihajajo pa nove energije na to zemljo. In danes sem prebrala, da se ti angeli, ki nas podpirajo, umikajo na okrevanje. In da prihajajo novi angeli in ta nove legije angelov, ki prihajajo, so iz planeta Venere. Venera, ženska energija, ženska lepota, to je recimo boginja Venera, to je rimska boginja lepote, plodnosti, gracije, te ženske miline. Grška boginja Afrodita je ravno tako, pač v glavnem, ne nazadnje, vsaka kultura ima neko žensko boginjo, recimo v starem Egiptu. No, kaj se pa meni zdaj čez Egipt nekaj čisti. V starem Egiptu je bila boginja Izis. Boginja Izis, mogoče se bojim biti to, kar res sem v sebi noter. No, v glavnem, kakorkoli. Boginja Izis, da tudi to bomo predelali, to izražanje, da se izraziš skozi svojo energijo, ne? Da počistiš vse obsojanje, strah pred obsojanjem, kdo te bo obsojal, kdo bo rekel, kakšna si, kakšna nisi. V glavnem, v tem času, skupaj bomo šli čez en tak proces. No, in če se zdaj vrnem na Egipt, na egipčansko boginjo Izis, božanska, pač ta energija, gledajte, midve s Karlo spet snemava video, a ne Karla? V glavnem, ta Karlček hodi za mano in tam, kjer je treba mečkam pomoči, ona mal podpre in je tako zanimiva. No, v glavnem. Kakorkoli, v glavnem, kje sem ostala? Pri grški boginji, a ne, pri egipčanski boginji Izis. Se pravi, božanska mati, ki vzgaja svojo ljubeznijo, ki gradi dom, ki poskrbi za to, da vzgoji samostojne, zdrave, odgovorne otroke, se pravi ženska, ki je v svoji moči, lahko vzgaja ali pa gradi dom, kjer se ne prenašajo rane naprej. Se pravi, ta poletna šola bi bila dejansko za vsako žensko, ki ima otroke, za vsako žensko, ki ima vnuke, za vsako žensko, ki opaža vzorce, ki se prenašajo po družinskem deblu in enostavno reče, pa zdaj pa dovolj, vam govorim tako, kaj mislim, zdaj pa dovolj tega sranja. En bo mogel to počistiti. En bo mogel narediti temu konc in reči, zdaj pa treba drugače. V glavnem, seveda boste v tem času pridobili znanje o ženskih hormonih, o tem, katera hrana nahrani ženske hormone, seveda tudi o hormonskem ravnovesju. Ta šola, poletna šola, je namenjena tudi za vse tiste, ki niste v ženski energiji, ki ste v moški energiji, veste, tista ženska, slovenska možača, ki podpira 3 vogale pa 4. pol, kar vse zmore, ker ona je, a ne, v jezni moški energiji. In to pomeni, da če je v jezni moški energiji, je daleč od tiste ženske miline, od tiste ženske gracije, sočutja, povezovanja. Pač ženska, lejte, kar pomislite, ženska, ki kuha obrok za svojo družino in v sebi noter nosi, skriva mogoče pred ostalimi neko bolečino, neko žalost, neko težo. Ona to zakuha v vsak obrok. Pač drugače ne more biti. Nekaj se sprošča s tem, ko govorim, ampak kakorkoli. V glavnem, v tem programu boste povečali moč izražanja sebe skozi žensko energijo. Povečali boste nivo svoje energije, lepote in miline. To je povezano seveda s kronsko čakro, s povezovanjem s svojo višjo dušo, s povezovanjem s tem, kar ti si, a ne tukaj na zemlji. V glavnem, v tem času bom dala vam, ki boste v mojem programu, dostop do meditacij. Se pravi, vseh posnetih meditacij, tudi za nazaj. Tako da v glavnem, drugače je ta meditacija, kdor vzame samo meditacije, je 366 €,
Ampak tisti, ki boste v tej poletni šoli, boste imeli dostop do meditacij. No, to je v glavnem tisto, kar je šlo čez mene. V glavnem prerezale bomo eterične vezi, predvsem svojo, z mamo. Dovolj je, da se ti vzorci prenašajo, vse vemo, kako je, lete, ženska predelujemo žensko linijo, In ker predelujemo žensko linijo, to pomeni, da avtomatično vsa čustva, ki jih je vaša babica občutila ob spočetju, ob nosečnosti, ob rojstvu vaše mame, so se avtomatično zakodirala na vas. Pomislite, vsa čustva. In kako je bila nekoč ženska, sploh tiste, ki ste se rodile nezaželene, sploh tiste, ki ste se rodile kot napaka, napačnega spola, sploh tiste, ki ste se rodile mogoče celo plod posilstva. Pomislite, kakšna teža se je zapisala na vaše čakre in potem imate celo življenje, želite nekomu dokazati, da ste vredne, mogoče želite imeti visoko izobrazbo, da dokažete, da ste vredne, da imate potrdilo. Ampak v osnovi, kar pa vi rabite, je pa to, da pozdravite čakre. Da gre, in ta program bo šel po vrsti. Korenska čakra, spolna čakra, rezanje prejšnjih partnerjev, čiščenje maternice, potem popkovna čakra, solarni pleksus, povezano s primarno družino, z mamo, da si upaš zasijati to, kar ti si. Potem pa srčna čakra, da začneš ljubiti. Ampak ljubiti koga? Sebe za začetek. Za začetek bi bilo zadost sebe, da se sprejmeš. Potem grlena čakra, da se izražaš. Potem čakra tretjega očesa in ne nazadnje prav iz Egipta, Horusovo oko, je v bistvu ta simbol, čakajte, vam bom pokazala, to sem pisala v knjigi, ko imajo čakre žur, a ja, še to. Ob opisu boste dobili eno knjigo kot darilo. Ja, tako, to je ena stvar, kar sem pozabila. Ob opisu dobite eno knjigo kot darilo, no in to Horusovo oko iz egipčanske mitologije, Karla hodi okrog mene, na mene, okrog in tako naprej, v glavnem. No, lejte, iz Egipta, to Horusovo oko, ki je povezano z hipofizo, epifizo in dobesedno je narisan sistem naših možganov. Se pravi, če gledamo, da mi v možganih imamo eno tako posebno povezavo z božanskim, mogoče, to je tole, lejte, to je tole, lejte. Mogoče so nas hoteli prepričati, da dejansko nismo božanska bitja. Mogoče so nas hoteli prepričati, da moramo biti suženjska bitja, da moramo biti, sploh Slovenci, Slovenke smo zakodirani v to, da moramo biti majhni, poslušni, da se ne smemo pokazati, da ne smemo pokazati, kdo mi smo, da ne smemo se izražati, ta bodi tiho in potrpi. Dobro, zdaj, športniki so vrhunski, ampak vemo, da v športu, da nekaj dosežeš, moraš stisniti zobe, iti čez omejitve in tako naprej. Tukaj nam prav pride. Kaj pa pri vseh ostalih zadevah? Tako moder narod, pa tako ločen. A vam nekaj povem. Se mi zdi, ta teden sem govorila z eno modro dušo. Gospod je musliman iz Turčije. V glavnem, in on mi razlaga svojo modrost, izreden podjetnik, in mi razlaga svojo modrost in pravi, na začetku je molitev in skozi molitev ti Bog da željo in ti dobiš željo, kar od nekje dobiš željo in ko dobiš željo, vklopiš šele in ta te poveže z ljudmi, narišeš projekt, začneš razmišljaš, kako boš to udejanil, to svojo željo in potem to željo uresničiš in si zadovoljen. Je rekel, in tukaj se večina ljudi ujame in potem reče, kako
kako sem jaz dober, bravo, jaz sem nekdo. Rekel, namesto, da bi šel v molitev, v hvaležnost in potem spet moliš in dobiš novo željo in dobiš novo idejo in potem dobiš to in vklopiš možgane in začneš ustvarjati to in spet prideš do nečesa in spet bi se lahko ujel v to, rečeš, bravo, jaz sem nekaj posebenega, zdaj imam pa še več. In rekel, in pa greš spet v hvaležnost in spet moliš in dobiš novo idejo in vklopiš in jo uresničiš in imaš spet priložnost, da se ujameš ali pa greš spet v hvaležnost in v molitev. Wow. Wow. Neverjetno. No, pa sem se pa pogovarjala in je rekel, zakaj po moje je toliko otrok tam pri 15 letih, 17 letih, ko nimajo več spoštovanja do staršev. Ko je enostavno tako, pa daj no, bo tih, daj no, ka ti ni jasen. Sem rekla, da je problem, to je moje opažanje, ne nazadnje, ne sem mama 3 odraslih hčera. In sem rekla, da moje opažanje je povezano s tem, da družina ne je več skupaj. In če bi enkrat na dan družina jedla skupaj, enkrat na dan, ni pomembno, katero obrok, ampak jedla, to pomeni, da se nikamor ne mudi. In jaz se tega držim, seveda jaz sem ostala doma z otroki in sem delala od doma in sem imela čas jih voziti v šolo in tako naprej, čas, ne imela čas. Sem si vzela čas za to, da so bili otroci na prvem mestu in posel na drugem mestu. Letošnje leto, se pravi, jaz sem odprla svoje podjetje leta 1994. Se pravi, sem imela ves čas svoje podjetje, ampak sem bila doma mama. To je bila prva stvar, podjetje je druga stvar. V glavnem, in sem mu rekla, da glede na to, da sem bila doma in eno pravilo, ki ga imamo pri nas še vedno, ko jemo kosilo, a ne, še prej, kdor kuha, če je slabe volje, ne kuha. Vam povem, tudi jaz sem bila kdaj slabe volje in se raje naročila pico, kot pa da zamešam v obrok mojo slabo voljo in potem moje kozlanje oni jejo. Je boljš pica, verjemite mi, je boljš pica. V glavnem, in še ena stvar, zadnjič smo šli na pico, tukaj Spark v Sežani. Ne morete verjeti, kuharji plešejo, tak feeling, dejansko iti k njim na karkoli poješ je dober, ker enostavno je tak feeling v gostilni, ker vidiš, kako so vsi v enem dobrem razpoloženju. In to bi moralo biti doma, ko kuhamo. Se pravi, to je prva zadeva. Druga zadeva, ko jemo, nobene glasbe, nobene televizije, nobenega radija, nič, samo jemo. In naslednja stvar, nobenih telefonov. Glejte, jaz imam podjetje in to pomeni, da včasih vse stranka ne more vedeti, kdaj bom jaz kosilo. Ampak, dvignem telefon in rečem, oprosti, ne morem govoriti, te pokličem. Ali če je nujno, če ni nujno, se ne oglasim, niti tega ne. Ker kdo je meni na prvem mestu? Pač moja družina. In s tem jim vsak dan kažem, da so mi pomembne. In, a veste, kolikokrat se je zgodilo, da smo sedele za mizo in prerokovale. In zdaj bomo šli na to prerokovanje. Zdaj mi imamo en kupenih kart doma. Pač, in zdaj, če pogledamo, pač, tisto. In kolikokrat je bilo, da nismo tisti trenutek pomili, da smo samo kavo skuhali, se usedali za mizo in vlekli karte in se pogovarjali. Veste, to je neprecenljivo. Ampak to je res neprecenljivo in če porabiš čas svojo družino vsak dan, verjemite mi, da ne moreš imeti nespoštovanja. Je nemogoče. No, da vidimo, za vas. Kaj vas mogoče pokliče v tole mojo poletno šolo, da končno zakrpate to svojo auro, da vidimo prvo sporočilo. Solze, dovoli si čutiti svoja čustva. Dovoli, da se tvoja duša očisti.
Veste, kolikokrat vidim pri strankah, ko pride k meni na svetovanje, da je takole noter, ima tako kot ocean žalosti. In včasih na terapijah jočem na mesto mojih strank, ker so tako žalostne, da še jokati ne morejo. Naslednje. Dovoli si, da se očisti teža tvoje preteklosti. Še eno. In čas je, da začneš iskati v sebi svoje moči in čas je za napredek. Dovoli, da tvoje delo blagoslovi, pozdravi, navdihne, razvedri, ter oplemeniti duha in srca ljudi. No, mogoče tudi tole moje delo bo razvedrilo vas navdihano, vam da novo energijo, ampak zdaj bomo pa pogledali na tele dve sporočili, kam sem dala knjigico. Nije. No, pa nič. V glavnem gre se za to. Dovolj si čutiti čustva in da se očisti. No, da vidimo. Tale poletna šola, glede na to, da se je sestavila tako kot čisti navdih skupaj, ste tiste stvari, ko grejo kot navdih, že morajo biti ta prave. Sploh karte, recimo, prehodo na vodovo, uri pa pol sem imela posnete na diktafon. Enostavno se je zložil skupaj. No, da vidimo naslednje sporočilo. Preporod. Moje podjetje je sedaj preporod. Preporod tvoje zavesti. Notranji preporod tvoje zavesti. Nisi izobčenec, samo vrata moraš odpreti in iti, ključavnica je že odklenjena. In še eno sporočilo. Wow, cirko bomo predelovali. Moralnost. Čipke. Kaj je prav, kar ni prav, kako je. To so težke energije. In oklepanje, zanimivo. Lejte, naj vam pokažem. Do tega bomo prišli, da boste prišli do obstoja. Se pravi, da imate ta mir v sebi. Ampak, kar bomo spuščali, sta pa dve stvari, ki sta zelo temne. Ena je cerkvena moralnost in drugo je pa oklepanje preteklosti. Sicer je ta karta skopuh, ampak nisi skopuh kot oklepanje nečesa, ne? Ker tudi nekdo, ki se oklepa denarja, je ima zadaj strah pred pomanjkanjem, ne? Moram se oklepati, ampak, no, glej s tem gospodom sva govorila, zdaj s to modro dušo. Mi začel razlagati tudi o energiji denarja. Je rekel, energija denarja je tako kot voda. Ne? In potem sem rekel, ja, točno to je. Ti, če želiš imeti denar, moraš odpreti dlani, da tako kot voda, ne? Da lahko piješ. Ker ti, če želiš piti, da stiskaš, bo vse odtekalo. Bolj, ko stiskaš, bolj odteče. Bolj, ko stiskaš, bolj odtečeš. Ta del pa, da odpreš, ne? Se pravi, moraš imeti občutek varnosti, da lahko tudi odpreš dlani in da zaupaš, da bo dovolj preteklo noter, da lahko piješ. A ne? Zanimivo, veste, veliko imamo za počistiti. Zdaj pa gremo še nazaj. Vodstvo boginja. Da vidimo. Katera boginja nas podpira ta trenutek? Mi smo veliko več, kot se vam mogoče zdi. Mogoče se ne zavedate, da kako veličastna bitja smo mi v sebi noter. Seveda, ker je ta suženjstvo, ki ga predelujemo, pa veste, kako zdaj vidim kot nekdo, ki more vleči, ki ima naložen na rame in more vleči. Zdaj sem, vidim pri strankah, da ni več tako, da moraš ne vem kaj čistiti, ampak je samo še plašč, ki ga snameš, samo še plašč, ki gre dol in greš naprej. Se pravi, niti ni tako, da se moraš toliko čistiti kot to, da daš sponko pa enostavno rečeš, dovolj. Tako, do tega smo zdaj prišli. Brigita, ne izmikajte se. Postavite se za tisto, kar verjamete, da je prav. Blaginja, abundansa. Vesolje vas obliva s svojim obiljem. Odprite se za sprejemanje. Skok zaupanja. Tvegajte in uresničite svoje resnične srčne želje. Aj ne. In Dana, visoka svečenica. Imate božansko znanje, s katerim lahko skozi duhovna učenja pomagate drugim. No in o tem sem vam že večkrat govorila. Tale boginja Dana.
Jaz sem imela sošolko, ki ji je bilo ime Danica. In ona je umrla za rakom. In dejansko midve sva bili tam v 7. razredu pač zelo razviti že. Ne? Po večini so bile dekleta v 7. razredu pač še punčke, midve so bile že ženske. In a veste, kako je to malo hitro je bilo, ne? Recimo, ko si že pri tej velikosti, kot jo imam recimo danes jaz, imela sem več kil, ko jih imam danes, oprsje, pač enostavno je bilo težko sprejeti. Ravno tako Danica. In se spomnim, ko smo tekli pri telovadbi, obedi so bile bolj od zadaj, enostavno skrivali prsa, ker enostavno tudi takrat niso bili taki modrčki kot danes in so prsa šla po svoje. In enostavno povezano s sramom, ne? Sram biti ženska, sram biti v ženski energiji. In tega je toliko v naši slovenski zavesti, da sram biti v ženski energiji. Kje sem bila? Ja, z mojo Ester sva šle Dinamitke poslušati v soboto. V Divači so bile, se pravi Darja, Simona pa Damjana, Dinamitke, se pravi Mama Mia. In sva šle poslušati, bolj je bila pa muzika domača in sva šle dejansko plesati. Midve, zato ker moški so vsi sedeli. In vam povem, gledala sem druge ženske, po večini, bilo je nekaj jih je bilo v krilih, ampak po večini so bile v hlačah. Pa halo, sobota zvečer je. Sobota zvečer, ki bi pa res lahko dala gor krilo in bila v ženski energiji, pač ne delaš na polju, ženske pridejo v hlačah. Halo? Kje smo mi slovenske ženske? Pač v moški energiji. In je čas, da pridemo nazaj v žensko energijo. In sploh zdaj ta nova energija Venere, božanske ženske energije, bi bil čas, ja, da vsaka pri sebi začne to negovati. To lahko preneseš na svoje hčere, ampak ne s tem, da jih učiš, ampak da jim pokažeš svoj zgled, na svoje vnukinje, na svoj rod. Kar boste vi naredile, verjemite mi, njim ne bo treba. No, in ta karta je pa zadnja, prva ven padla, je pa umetnost. Sarasvati, izrazite se skozi ustvarjalne dejavnosti. Tukaj je slika laboda. Labod je nenazadnje prispodoba za notranji preporod. Ne? Grdi raček se je poskušal vklopiti med race, pa so ga izločile. In potem je šel v samoto in se razvil v to, kar je. In ja, tale poletna šola bo dobesedno preporod vaše notranje zavesti. Se pravi, da počistite to, kar ne rabite, in da postanete to, kar vi ste, globoko v sebi, boginje tukaj na zemlji. Ker mi ženske ustvarjamo, maternica je naš center, naše moči. In če bi se zavedala, kako sveta je ta energija, verjemite mi, da nobena ženska ne more pristajati recimo na spolnost samo zaradi športne dejavnosti ali kratkotrajnega užitka. Ženska lahko pristaja na spolnost samo v povezavi z ljubečo energijo. Samo na ta način. In vsi zapisi, karkoli je bilo, vse ostaja v našem telesu, našem eteričnem polju, in bi bilo čas, da marsikaj počistimo. No tako, to bomo delali. Tako da vse dobro vam želim, da vidim, če imam knjigico, ne pa tudi tega nimam. Nimam danes nobene te knjigice tukaj, da vam lahko preberem sporočila, ampak samo to, kar gre skozi mene. Tako da spodaj je povezava, kot sem rekla. Kdor se vpiše v tole poletno šolo, poleg tega, da dobi znanje 6 tednov, dvakrat po, se pravi, 2 šolski uri, uživa,
dostop do vseh meditacij, poleg tega pa še eno knjigo za darilo. Tako da v glavnem, za tiste, ki vas pokliče, dobrodošli in se veselim naslednji torek, 9.7. Začnemo z našim druženjem. Jaz se veselim, to so lepi večeri, res je lepa energija. Tako da uživajte, vse dobro in ja, dovolite, da vas ta nova energija začne preplavljati. Uživajte.